prav poseben dan. Zakaj? Ker začenjamo z novo serijo imenovano Nedeljski ustvarjalni odklop. Točno tako, prav si slišala. V tej seriji sem se odločila, da vam bom vsako nedeljo predstavila neko, ne glih tehniko, ampak nek izdelek, ki ne bo voščinica. Ponavadi v filmčkih pokažem voščinice, ampak jaz obožujem ustvarjanje na splošno, ne samo izdelovanje voščinic in to bi vam rada prenesla oziroma pokazala. In zato sem si izbrala nedeljo. Se pravi, vsako nedeljo vas bo čakal nov filmček ali pa mogoče kdaj samo blog objava in v njej ti bom razkrila različne izdelke oziroma pokazala, kako jaz ustvarjam tudi še kako drugače. Za danes sem pripravila en tak simpatičen košek, na sredini, v katerega bodo otroci oziroma bolj natančno lotica bo dala notri svoje risbice, ki jih bo narisala skozi leto v vrtcu. To je bila v bistvu naloga od naše vzgojiteljice, ki nam je dala prazne koške oziroma neporisane koške in nam rekla, da jih moramo okrasiti. Jaz sem zelo risarsko nadarjena, zato sem se odločila, da ga bom kar porisala oziroma poslikala, namesto, da bi gor lepila papirje oziroma izrezke in take stvari. Hecam se, ne, sploh, jaz nisem talent za risanje, dor me pozna točno ve, da moje risanje spada ravno v vrtec in nikamor drugam. Ampak v tem primeru mi je to prišlo zelo prav. Zakaj točno? Zaradi tega, ker otroške stvari so vse eno otroške in je fajn, da jih naredimo na otroški način. In po pravici povedano, jaz sem picajzer in večino časa zelo gledam, da je vse naravno, da je natančno, v linijah, tukaj, niti malo, tle sem samo packala, tako kot da bi bila stara 2, 3, 4 leta. In mislim, da mi je kar dobro uspelo. Kaj praviš? Ja ali ne? To pa sama presodi. Ok, pa da ti kar pokažem, kako sem tale košek izdelala in se slišimo in vidimo čez sekundico. Ok, vzela sem moj košek oziroma loticin košek in ga najprej kar lepo na debelo premazala z gesotom. Zdaj, če dobro pogledaš, je moj košek že bele barve in ima neke zelene madeže. To je zato, ker sem si ga že prej pripravila z gesotom, ampak sem potem nekaj sprobavala in je bila ta prva stvar, ki je bila pri roki, zato moram to zeleno barvo sedaj prikriti. Kot že rečeno, dobro je, da naneseš malce debelejši sloj, tako da je res lepa bela barva, ki ti potem služi, da se tvoja barva, zma barva, ki jo boš čez nanesla, bolje vidi, poleg tega pa ti geso omogoča, da se barva tudi bolje prime podlage. Med tem časom, ko se mi geso suši, pa bom pripravila oblačke oziroma maske za oblačke. To najlažje storim tako, da vzamem maskirni trak in pa en odpadni papirček, v mojem primeru je pač to obojstranski potiskan papir, lahko pa bi uporabila tudi navaden čisto bel papir. Potem pa sem vzela kar kemični svinčnik in narisala oblaček. Jep, kar z roko sem ga narisala, ker sem si želela, da bo vsak oblaček drugačen. Če bi delala to kakšno voščilnico oziroma kakšen projekt malo bolj za mene, oziroma za odrasle, pa bi verjetno vse skupaj izrezala kar s pomočjo šablonice, ker je bolj natančno in hitrejše. Tukaj pa sem potem oblaček samo narisala in ga obrezala s škaricami. Pri tem pa nisem čisto nič kaj preveč komplicirala ali pazila. In tako sem potem izrezala še veliko več oblačkov. Oh! Mislim, da sem ga malce kikselna. Ma, nič hudega, zdaj ti pokažem ta pravo stvar. Ko sem že vse pripravila, sem ugotovila namreč, da se maskirni trak noče lepo odlepiti od obojstranskega potiskanega papirja. Zato sem morala se znajti drugače. In to sem naredila tako, da sem vse oblačke prilepila na peki papir in potem na spodnjo stran peki papirja takole prilepila maskirni trak. Ja, iz peki papirja pa gre maskirni trak zelo lepo dol. Oziroma včasih ima še celo problem, da se težko prilepi na sam peki papir. Potem pa sem zopet vzela oblačke in jih lepo obrezala enega za drugim. Zdaj, če bi prej razmišljala, bi v bistvu papir najprej prilepila na peki papir in šele potem risala gor oblačke in obrezovala, da ne bi imela dvojnega dela. Ampak
sem malce na to pozabila in sem imela dvojno delo. Pa nič za to, vse je bilo zabavno izrezovati oblačke. Ok, potem pa tele maskice takole lepo prilepim na košek. Ko seveda mora biti geso čisto suh, jaz sem ga pustila kakšno urco, da se je posušil, pa potem sem si še malo pomagala z grelno napravo, tako da bi res 100% suh. Zdaj, same oblačke sem prilepila kar tako malce naključno, kakor se mi je zdelo, pri tem ni treba nič kaj preveč komplicirati, sej tudi v naravi niso stvari vse čisto jasno določene oziroma po nekih črtah. Vzela sem potem modro kredno barvo in z gobico takole jo nanesla. Jaz sem uporabila tukaj gobico, ker sem si želela tak malce bolj drugačen pridih, oziroma da se mi ne vidijo črte samega čopiča. Potem pa sem ugotovila, da če takole s krožnimi gibi nanašam barvo, pride samo nebo zelo zanimivo. Travico pa sem nanesla prav tako s čopičem in se zeleno barvo in spotegi navzgor proti modremu nebu. In pri tem sem gledala tudi na to, da jim izdelam kot nekakšne hribčke. In če dobro pogledaš, vse zgleda lepo kot travica. Sedaj pa najboljši del, presenečenje, ko odlepiš masko in se ti zadaj pokaže beli oblački. Seveda nebo brez sončka ne gre, zato sem narisala še rumen sonček, ker čez modro barvo nanesla sem malce več rumene barve oziroma malce debelejšo plast, tako da mi jo je res dobro prekrilo tisto modro spodnjo barvo, ampak kredne barve so tako goste, da v bistvu niti ni težav s tem, da se bi spodnja barva videla oziroma preveč videla. Na travico pa bom narisala rožice in seveda, to verjetno zdaj že veš, kakšne so moje risarske sposobnosti, tako da tele rožice ne bodo nič posebnega, najlažje pa jih narišeš kar tako, da si najprej narišeš središča z rumeno barvo in potem dodajaš še cvetke in jaz sem se odločila za dve različni barvi, rozasto in pa oranžno. No, in tukaj se lepo vidi moj talent za risanje. Vidiš, čisto obvladam, kaj ne? Hecam se. V glavnem, narisala sem cvetke tako, kot sem najbolje znala, pri tem pa sem gledala na to, da nisem porisala vse v eni barvi, oziroma sem jih nekako izmenjevala v eno, v oranžno in pa roziko barvo. Potem pa sem nekako ugotovila, da cvetko najlažje in najlepše narišem tako, da če proti središču čopič pritisnem navzdol in ga potem rahlo potegnem navzven in spustim. No ja, recimo, da mi je uspelo. Ker si želim, da vzgojiteljice takoj vejo, kateri je loticin košek, sem se odločila, da ga še podpišem in jep, tudi tukaj nimam ne vem kakšnih izkušenj, no v bistvu jih niti nimam. Tudi moja pisava je podobna risanju, ampak sem rekla, mah, saj je vse eno. In sem se lepo malce poigrala z risanjem, s čopičem, oziroma s pisanjem, s čopičem in pa prav tako kredno barvo. Uporabila sem pa nežno sivo, zato da ne bo preveč izstopalo, ampak se bo še vedno malce videlo, čigava je. Oziroma sam napis loti. No, in potem sem vzela še lepilno pištolo in zaključila še spodnji rob. To pa sem najlažje naredila s tole lepo čipko in ja, zelo enostavno je, ko čipko lepiš z silikonsko lepilno pištolo. Seveda pa moraš paziti, da ne naneseš preveč silikona naenkrat, ker potem se lahko zgodi, da predno čipko prilepiš, se ti silikon vmes posuši. In enako sem potem ponovila še zgoraj, tako da je pač oba zgornji in spodnji del, da sta lepo zaključena. In zdaj le čisto na koncu pa ti še pokažem, kako lahko čisto enostavno in lepo skupaj zlepiš oziroma priključiš en trak drugemu, tako da se sploh ne vidi, kje si končal. Enostavno ga prilepiš in potem samo takole direktno na mejo odrežeš, dobro pritisneš in z mikroskopom bi mogel gledati, da bi videl, kje se en trak konča in drugi začne. In tako je tale moja škatlica oziroma košek končan. Jaz upam, da ti je všeč, lotici je zelo in
Hvala za ogled in upam, da si dobila kakšno idejo, kako lahko tudi ti polepšaš koške svojim otrokom ali pa vnučkom ali pa nečakom. Skratka, še enkrat hvala za ogled in želim ti prijetno ustvarjanje še naprej. Čau!